1, 2, 2, test. Dober dan. En prav lep kolesarski pozdrav. Danes vam bom pa probal na kratko razložiti o aerobni vadbi in o kadenci. Sicer imamo pa čudovito vreme. V drugi polovici oktobra je prijetnih 15 stopinj Celzija. Ja, tako je to, ko človek misli, da že nekaj ve o neki temi, potem pa pogleda na internet in ugotovi, da se tle prepleta biologija, fizika, kemija. Kakorkoli, jaz vam bom probal na kratko razložiti tiste stvari, za katere jaz mislim, da so pomembne pri aerobni vadbi. Aerobna vadba je tista vadba, ki jo lahko izvajamo dlje časa in pri nižjih srčnih utripih, čeprav je pa v vsakem športu tako, da se v telesu aktivirata tako aerobna kot tudi anaerobna vadba. Težko je najti tisti natančen srčni utrip, pri katerem se še dogaja aerobna vadba, ampak na splošno se nekje ocenjuje, da se to dogaja med 60 in 75% maksimalnega srčnega utripa. Takrat vadba ni tako intenzivna, med rekreacijo lahko normalno dihamo in se pogovarjamo, rahlo pa se tudi znojimo. Ker je intenzivnost vadbe manjša, se poveča poraba maščobne energije, zato ima ta vadba še posebej smisel takrat, kadar želimo izgubljati telesne maščobe. Z aerobno vadbo krepimo krvno-žilni sistem in pridobivamo na kondiciji. To je praktično osnova na začetku vsake sezone, da pridobimo nekaj baze. Zato se tej vadbi reče tudi vztrajnostna, srčno-žilna oziroma kardio vadba. Kot že sama beseda aerobna pove, gre za obnovo energije v prisotnosti kisika. Ta vadba traja toliko časa, dokler se aktivnost ne poveča do te mere, da telo s kisikom ne more več proizvajati energije. Takrat preidemo v anaerobno vadbo, se pravi pridobivanje energije brez kisika. Pri anaerobni vadbi pa je značilno to, da se energija ustvarja s pomočjo glikolize, pri tem pa nastaja mlečna kislina, kar povzroča pekoč občutek v mišicah. Zaradi same narave športa se kolesarjenje praviloma uvršča v aerobno vadbo. Pri tem seveda govorimo o lahkotnem kolesarjenju po ravnini, tako da se ne zanašajte, da boste pri kakšni trdi vožnji v klanec še zmeraj aerobno vadili. Pri vožnji po ravnini se splača dati pozornost tudi na kadenco. Govorimo o številu vrtljajev pedal na minuto. Kadenca naj bi bila praviloma tam okrog 90 vrtljajev na minuto. Sami jo lahko najdete tudi brez merilca in sicer tako, da kolesarite lahkotno, hitro, v mehkih prestavah, vendar ne tako hitro in tako mehko, da bi prišlo do poskakovanja telesa. Če je kogarkoli zagrabilo vsaj tisto malo motivacije, naj se zdaj takoj usede na kolo in naredi en krog. Tudi pri iskanju učinkovite aerobne vadbe si lahko pomagate brez merilca srčnega utripa in sicer najbolj enostavno tako, da med vadbo dihate skozi nos. Če dihanje skozi nos ne bo več možno, pomeni, da ste šli v višje vrtljaje, da vaše telo več ne more zagotavljati dovolj kisika za porabo energije in da ste na dobri poti proti anaerobni vadbi. In da se razumemo, prav nič ni narobe z anaerobno vadbo, z njo povečujete mišično maso, svojo maksimalno moč in tudi povečujete hitrost. Za razliko od aerobne vadbe pač tukaj porabljate energijo brez dodajanja kisika, zato so časi take vadbe bistveno krajši. Za uravnoteženo vadbo je najboljša kombinacija aerobne in anaerobne vadbe, pri čemer morate računati s tem, da se pri anaerobni vadbi maščobne zaloge ne bodo porabljale. Marsikateri rekreativec dela ravno to napako, da gre večkrat v tednu v preveliko intenzivnost, posega v polja anaerobne vadbe, pri tem izčrpava in napada svoje mišice, dejansko pa nič ne naredi za to, da bi pridobival na vzdržljivosti in da bi porabljal zaloge maščobne energije. Marsikdo bi se rad primerjal s profesionalci, ampak ne izvajajte rekreacij, s katerimi boste trenirali samo vzpone in šprinte, zato ker nimate nobenega pojma, koliko kilometrov prevozijo profesionalci v lahkotnem tempu po ravnini.
Naj vas pa zdaj ne zavede, da jaz navijam zgolj za aerobno vadbo. Aerobna vadba je super, nizkointenzivna, še posebej, če jo izvajate zunaj, ima ogromno koristi, blaži stres, izboljšuje vaš srčno-žilni sistem, vam zagotavlja boljši spanec, vam daje boljše razpoloženje in pomaga v boju proti depresiji. Ampak problem je, če se zanašate samo na nizkointenzivno aerobno vadbo. Pač človek rabi več vrst rekreacije, tudi za moč, tudi za hitrost, vaje za trup in vzdržljivost. Zato je najboljša kombinacija vsega. Še posebej je to pomembno za starejše osebe, zato ker se določene lastnosti telesa s starostjo zmanjšujejo, naprimer moč, gibljivost, ravnotežje, in je ravno zaradi tega poleg aerobne vadbe pametno izvajati tudi vaje za moč, ki prinašajo posebne koristi za starost. Veliko ljudi razmišlja tako, da je samo aerobna vadba tista, ki zagotavlja učinkovito hujšanje, ampak na dolgi rok se metabolizem upočasni in hujšanje ni več tako učinkovito. Ljudje postanejo pa zaradi tega bolj dovzetni za poškodbe mišic in sklepov. Zato ima izključno aerobna vadba lahko precej negativnih posledic, saj povzroča slabšo gibljivost gležnjev in s tem povezane težave, kot so naprimer zvin gležnja, vnetje ahilove tetive, bolečine v kolenih, nestabilna kolena, bolečine v križu, bolečine v ramah, težko dihanje in tako naprej. Vseeno pa aerobne vadbe nikakor ne zanemarjate, to je osnova, to je temelj vsakega rekreativca. Ne si misliti, da boste po par 100 kilometrih nabrali toliko kondicije, da boste potem lahko vsak dan samo še žgali maksimalno in obremenjevali svoje telo preko svojih zmogljivosti. Ne, aerobna vadba mora ostati jedro treninga, tudi kadar ste zelo dobro pripravljeni in na višku sezone. Samo ne zapast zgolj v aerobno vadbo. Delajte čim več kombiniranih vaj, čim več kombinacij različnih vadb, intervalne treninge, treninge za moč in vse skupaj vam bo dalo tisti pravi, željeni rezultat. Koristi aerobne vadbe so pač ogromne, zato jih moramo vključiti v vsakodnevno vadbo. Mogoče vam bo v pomoč oziroma v ponazorilo še tale primer. Vir energije v telesu je molekula adenozin trifosfat oziroma na kratko ATP. Pri aerobni vadbi skupaj s kisikom lahko telo iz molekule glukoze pridobi 36 molekul ATP. Pri anaerobni vadbi v odsotnosti kisika pa le 2 molekuli ATP, ostalo je pa vse mlečna kislina. Če pa po drugi strani pogledamo molekule maščobe, ima pa ena molekula maščobe 146 molekul ATP, zato ni prav nič čudno, kako težko se je znebiti maščobnih oblog samo za aerobno vadbo. Dosti lažje je to energijo vnašati v telo, kot jo pa potem porabljati. Za efektivno hujšanje je pa vseeno zelo pomembno, da poleg aerobne vadbe omejimo tudi vnos kalorij. Ampak tukaj gremo zdaj že na področje kemije, kjer jaz nisem prav posebej močen, tako da bom s to razlago rajši prekinil, ampak prav je, da veste, kakšne so razlike pri pridobivanju molekul ATP. Na koncu pa se moramo vsi skupaj zavedati še enega pomembnega dejstva in to je pač naše staranje. Če je bil moj maksimalni srčni utrip še pred 10 leti 180 udarcev na minuto, je pač danes samo še 170 udarcev na minuto. In če od tega zračunam približno 60% za neko aerobno vadbo, pač lahko ugotovim, da bojo moje vadbe iz leta v leto manj intenzivne, bolj lahkotne in počasnejše. Pač staram se, moje telo je že nekje od 25 leta naprej v recesiji in en dan bo verjetno popolnoma obstalo. Jaz upam, da nam vsakmu posebej uspe zadržati čim več te življenjske energije in kondicije, tako da bomo še dolgo lahko kolesarili po tej naši lepi Sloveniji in uživali njene čudovite lepote. 1, 1, 2, 2, test. Želim vam srečno vožnjo.
Najlepša hvala vsem za pozornost in se vidimo prihodnič.